Danes so pogorenski deževala drevesa, smreka na Škofjeloškem v Stanežičah ter v Radovljici. Na Kokrici pri Kranju je padla na garažni nadstrešek ter hišo. Veter je potegnil, tako močen veter je bil, ne. Okoli pol desete ure do povdne je več kot 30 metrov dolgo drevo padlo na stanovanjsko hišo. Na srečo je večji del drevesa pristal na garaži, pa tudi sreča je ta, da otrok takrat ni bilo doma, saj so v vrtcu, kajti veje drevesa so prebile streho prav na kraju, kjer stoji otroška posteljica. Za težave je nemara kriv poseg. Zdaj bo ne 4-5 smrek od lomadarja, ne. Sera pa nastala ta luknja. Prej ni bilo toliko močno, ni toliko pihavne, zdaj pa to direktno pihav na ta, oziroma na to smreko. Nad hišo soseda Marka Hajna se v močnem vetru preteče nagiba posušen hrast. Tole je suho, to že dolg let upijemo, da je treba pospraviti. Ko pogleda k sosedu, je strah še večji. Seveda jo, poglej kam stoji, pa ki je hiša. Ob novih sunkih vetra pa na Gorenjskem še odstranjujejo posledice vetrovnih tegob izpred 2 tednov. Takrat so moč narave med drugim izkusili tudi v Žirovnici. Tle na to star hišno, hlev tam dol, zune strani mal. Po nekaterih ocenah je bilo škode v Žirovnici za okoli 5 milijonov evrov. Ste bili navajeni toliko močnega vetra tukaj? Ja, 84 ga je bo ta zadnjikrat to. Ja. Močni jutranji severni veter je podrl tudi drevo v Radovljici. Na srečo vreme ni ravno primerno za sprehajanje psov, tako da drevo ni nobenega ogrozilo. Slaba novica pa je, da bo tak veter trajal do srede. Jaz se bom not držala, za ostale pa ne vem. Verjetno tak isto, da le še koga izpod strehe ne prežene drevo na njej.